God be with you. Na tole čakam celo leto, ti pa to lahko dobiš vsak dan. Vrečke viske s kremasto omako. Mesni koščki, ki jih obožuje, zdaj v čudoviti kremasti omaki. Nič čudnega, da je sreča nalezljiva. Vrečke Viskas s kremasto omako. Vlaga v vašem domu. Vidite jo, vonjate in slišite. Ne dovolite, da bi se vaš dom spremenil v veliko spužvo. Ustavite vlago s Ceresit odstranjevalcem vlage, ki s tableto neposredno absorbira vso odvečno vlago iz okolice. Ceresit, zmagovalec nad vlago. Kako smrdi! Hitro, hitro! Niga! Ne! Ljubček, kaj se dogaja? Niga! Česa ni? Ni mikrospreja, prazen je. Ne pozabi, zamenjaj polnilo. Glejt mikrosprej. Glejt, dobrodošla svežina vašega doma. Kaj pa zdaj to? To? Žvečilni gumi Orbit v novem praktičnem pakiranju s 70 dražeji. Praktično. Uživaj, draga. Orbit. Novi okusi. V praktičnem pakiranju. Inovacija FA. Prvi dezodorant z jogurtom. Samo FA dezodorant Jogurt Fresh vsebuje blago formulo z jogurtom, ki neguje kožo. Deo zaščita še nikoli ni bila tako prijetno blaga. Dezodoranti Jogurt Fresh. FA. Ugodje popolne svežine. Zdaj na voljo tudi v ekskluzivnih darilnih paketih. Že poznate novi push-up učinek za moje lase? Inovacija je Schwarzkopfa. Taft volumen s push-up učinkom. Do 100% več volumna od korenin do konic. Maksimalen volumen obstoje na soncu, vetru in v dežju. Priporočam push-up učinek. Novo, Taft volumen, Schwarzkopf, profesionalna nega las. Za vas. Nežna čokolada Milka iz alpskega mleka. V čem je skrivnost? Najboljše alpsko mleko. Ravno prav ohlajeno za najnežnejšo čokolado. Najboljše alpsko mleko je skrivnost edinstveno nežne čokolade Milka. Če kupujete kopije, pričakujte okus po kopijah. Sicer pa kupite original. Nori Napoli. Originalna piščančja posebna. Raje kot v Luna Park se zapelite na OMV in sodelujte v veliki nagradni igri. Čakajo vas zapeljive nagrade. Toyota RAV4, 100 GPS naprav Garmin in še 200 praktičnih nagrad. Več kot gibanje OMV. Lepo je imeti banko, kjer nisi le številka. SKB. Lepo vas je videti. Snemanje je čez eno uro. Še nekaj stvari moram opraviti, ampak pridem. Nova Nissan Micra. Opravljena za vse opravke. Zdravi probiotični jogurti Bifidus z novim okusom in v novi preobleki. Joviland. Iz dežele najboljših jogurtov. S celjskimi rokometaši smo se pripravljali na tekmo za obstanek v Ligi prvakov. Zanimalo nas je, ali selektor Matjaž Kek verjame v vrnitev zlatih časov. Ali morda vanje še verjame Srečko Katanec? V kaj še lahko verjame naša najuspešnejša atletinja Jolanda Čeplak. Športna scena. Jutri ob 22.45. Mar ne
bi bilo lepo, če bi se nekdo malo bolj potrudil in vam ponudil nekaj dodatne mehkobe v času menstruacije? Končno dobre novice. Zdaj je tukaj enkratna, kot bombaž mehka zgornja plast novih Always Ultra Sensitive. Za najmehkejšo Always zaščito. Always. Naj bodo tisti dnevi prijetnejši. Ali veste, da lahko samo s tremi Cilit Bangi vaš dom očistite enostavno kot 1, 2, 3? Pred Cilit Bangom sem uporabljala toliko proizvodov in še vedno sem morala drgniti, praskati. Bala sem se, da bom poškodovala površino. Po toliko neuspelih poskusih sem preizkusila Cilit Bang. Rezultati? Res je odličen. Oranžni Cilit Bang odstrani vodni kamen in umazanijo v samo eni potezi. Zeleni Cilit Bang odstrani masne madeže brez drgnjenja. Rumeni Cilit Bang očisti WC školjko in jo naredi sijočo. Z lahkoto odmaši tudi odtoke. Zame je Cilit Bang res vse, kar potrebujem. Vsak dan v vašem gospodinstvu. Cilit Bang. Bang in umazanija izgine. Juicy Fruit. Totalno novi okus, sveten twist. Začuti cesto.